velik trenirati, velik igrati, koga ti gledaš na te tri tehnike da ste mogli zajedati i u trenera preigrati? Ja če sem iskren, zelo rad igram. Mislim, tudi na treningih obožujem igro 5-5 in tako da mi ta sistem kar ugaja. No. Red veliki igram spoh letos, ko imam zaenkrat minutažo veliko. Mislim, da je tukaj veliko prostora za napredek in da se bom skozi te tekme uspel razvijati v pravi smeri. In tudi izboriti mogoče mesto na stanski članski? Ja, upam. Jaz bom trdo delal na treningih, pa probo to dokazovati skozi tekme, potem pa na selektorju. Se bo odločil za mene, ali... A si bil kaj v stiku z njim? Ja, prejšnjo leto v bistvu zdaj za kvalifikacije, so se pogovarjala za priprave, da bom prišel to. Ampak na koncu je prišla v mesto operacija in potem smo zgubila stik. Mesi te kričal zaradi mesička ali tudi kaj povezavi z nogometnim mesijo? Ni povezavi z nogometnim mesijo. Ni neče. Ne. Tam zaradi mesiček. Ne? Tako. Okay. Dobro, hvala. Hvala. Dobro, sem še povedal. Kaj se nekako velja, da se v Evropi in na evropski tekmi še malo bolj motivira, kaj pa pri tebi, oziroma pri Slovencih? Tudi se v evropski pokaže še dodatna motivacija ali pač tekma po tekmi? Pa mislim, da bi za vse nas mogla biti največja motivacija tukaj slovenska liga, ker Olimpija že kar nekaj let ni prinesla pokala nazaj, tako da zame osebno je tako slovenska liga kot vsa evropska tekmovanja povsem enako, da mi je povsem enaka motivacija. Mislim, tako pre meni kot pri preostalih igralcih, mislim, da problem z motivacijo, da to ne obstaja. Ne? Na vseh tekmah moramo biti maksimalno motivirani in poskušati pokazati svoje znanje in pomagati. Kaj pa praviš na tekmice v skupini? Ja, tako bom rekel, zelo to je težka skupina, ampak nikoli ne recim nikoli. Nikoli ne recim, da ni mogoče. Mi bomo vsako tekmo dali vse od sebe in mislim, da kakor smo prejšnje leto uspeli premagati Makabi, lahko zdaj premagamo vsakogar tako na domačem terenu, kot tam. Dal bomo vse od sebe, gremo pa tekmo po tekmo, prvo se bomo čim bolj pripravljati na nasprotnika in bomo videli, kako daleč smo tekmo.